31 mladih iz Latvije, Italije, Španije in Slovenije v teh dneh spoznava Celje in njegove znamenitosti. Aktivno pa sodeluje v projektu mladinske izmenjave IVIL, ki se bori proti sovražnemu govoru in radikalizaciji mladih. Vsako leto se trudimo prijaviti na nacionalno agencijo v Ljubljani na MOVID mladinsko izmenjavo, ker se nam zdi izredno pomembno, da celjski mladinski center goji sodelovanje z mladimi in to je izredna priložnost, da s podporo Evropske komisije preko programa Erasmus Plus to uresničimo, saj dobimo sredstva za vsebinske namene. Prav to mladinsko izmenjavo je pomagala napisati Ina Lednik, dijakinja gimnazije Celje Center. Pobuda je prišla z njene strani, ker pravi, da na dnevni bazi opaža, kako se čedalje več pogovarjajo o sovražnem govoru, kako so deležni sovražnega govora, tako na spletu, kot tudi seveda v lokalnem okolju. In to je bila pobuda te mladinske izmenjave. In kako so animirali mlade? Kar zabavno je animirati 31 mladih, moramo reči, da je bil vsi zaposleni na tej točki. Najlepša hvala, da so prispevali svoj delež k aktivnostim. Aktivnosti so bile razdeljene v dopoldanske in popoldanske. Smo se trudili, da smo naredili raznolike aktivnosti. Veliko smo uporabljali neformalna orodja, kot je svetovna kavarna, kot je razstava, kot je delo s sencami, v katero smo vključili tudi celjsko umetnico Katjo Gorečan, kot tudi predavanja klasična. Takole pa so svojo zaključno slovesnost kreativno pripravili udeleženci programa. Pod vodstvom dramaturginje in celjske umetnice Katje Gorečan so namreč uprizorili umetniški performans z govornim naslovom Politika senc. Mladi so si poleg raznih delavnic in ostalih dejavnosti vzeli čas tudi za iskanje grafitov, ki vsebujejo sovražni govor. Teh so po Celju našli kar nekaj. Pofotografirali so jih in besedila preoblikovali v motivacijska in pozitivna. Vse skupaj so prikazali tudi na razstavi z naslovom Spoštuj, ne obrekuj, ki je na ogled v zgornjih prostorih Celjskega mladinskega centra. In kako je vse skupaj nastajalo? V ponedeljek smo se v skupinah odpravili po mestu in iskali negativne nastrojene grafite oziroma grafite, ki ponazarjajo hate speech. In jih kasneje v istem dnevu naslikali in jih spremenili v pozitivne grafite. Vsaka država je imela svojo temo in na vsako temo smo razvrstili grafite. Tako je Latvija imela naslov Cyberbullying and Internet Hazing in tam imamo 14 grafitov. Italija je imela naslov Economic and Social Radicalism in imamo 14 grafitov. Španija Extreme Nationalism in imamo 13 grafitov in tako Slovenci pa smo imeli Cultural Radicalism and Hate Speech in mi pa imamo 12 grafitov. Kar nekaj grafitov s sovražnim govorom so mladi našli v Celju. Se bo s pomočjo njihovega raziskovanja zdaj končno kaj spremenilo na tem področju? Seveda ni v njihovi domeni, da jih na licu mesta spremenijo pozitivna. Sama sem mislila, da bomo imeli več težav najti negativna sporočila, ampak so bili zelo hitro zaključili z svojimi aktivnostmi na ta dan. Na različnih lokacijah, tudi žal ob šolah, vrtcih, podhodih, na pokopališču, vse to so našli ta negativna sporočila. In ja, eden izmed rezultatov je, da to zberemo in bomo ta priporočila, kje jih najdejo, ker so mogli tudi lokacijo napisati, mogoče tudi primere, kako jih preoblikovati, poslali tudi na mestno občino Celje. In kako so se mladi počutili v Celju in kako so delovali v programu? V projekt sem se vključil v sklopu italijanske skupine. Najbolj pa me je k sodelovanju prepričalo to, da je glavni cilj projekta prepoznati sovražni govor in nanj opozoriti. Naša naloga je bila najti grafite s sovražnim govorom, jih prepoznati in jih preoblikovati v motivacijske ali pozitivne izjave. Sem pa v Celju zelo užival. Spoznal sem nove kraje, dediščino in ljudi. Sam sem se že udeležil v raznih izmenjav in podobnih projektov, a ta je res odlično organiziran in je najboljši od vseh. Staying was quite fine. I like this hostel. Tu se počutim zelo dobro. Spoznal sem Celje, obiskal nekaj koncertov, spoznal nove ljudi, veliko pa sem se naučil tudi o sovražnem govoru. Ko smo iskali grafite po Celju, smo našli zelo veliko takšnih, ki vsebujejo sovražni govor. Ko smo jih prepoznali, smo potem debatirali o vzrokih, zakaj takšni grafiti sploh nastajajo in kako zaustaviti ta trend pojavljanja besed, ki so zelo moteče.
Se pa mi je zdelo zelo nenavadno, da lahko vidimo te grafite, imamo jih tudi v Latviji, ampak pri nas jih, takoj ko jih zaznajo, pobarvajo ali izbrišajo. To bi morali storiti tudi v Celju, predvsem v okolici šol in drugih javnih ustanov. V ta projekt sem se vključila, ker menim, da je sovražni govor nekaj, kar moramo vzeti zelo resno in ga takoj ustaviti. Trend sovražnega govora raste in to je zelo slabo. Ob gostovanju tukaj smo vsi udeleženci iskali rešitve za ta problem in upam, da bomo z njimi uspešni pri zmanjševanju sovražnega govora. Sem pa tukaj zelo uživala. Sicer nisem bila prvič v Sloveniji, sem pa bila prvič v Celju. To mesto me je zelo navdušilo. To je zelo lepo in čisto mesto. Projekt, ki je v Celje pripeljal 31 mladih, je del programa Evropske unije Erasmus+, Mladi v akciji. Za izvajanje letega pa v Sloveniji skrbi zavod Movit na Mladina.